Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Oven za mesec oktober 2016. Lep in prijazen pozdrav, dragi ovni, drage ovnice. No, vidite, spet smo skupaj, spet je čas, da se malo podružimo. No, poglejmo, kakšne energije se vam namenjajo v mesecu oktobru. Lahko rečemo pa takole. Če se boste v začetku meseca oktobra raje umikali na samo in če boste imeli raje samoto in če boste nekoliko bolj žalostne volje, pa vam zagotavljam, da bo konec meseca oktobra za vas zelo pozitiven, zelo veliko veselja, sreče, razigranosti vas čaka. No, ko govorim o tem, da boste v začetku meseca oktobra nekoliko bolj žalostni, nerazpoloženi, da boste iskali samoto, seveda govorim le o nekaj prvih dnevih, kajti potem se bojo stvari vse spremenile in vi se boste spet nekako postavili na svoje noge. Kaj je razlog, da iščete samoto? Kaj je razlog za vašo trenutno žalost? Pravzaprav je to zato, ker ste nekoliko preobremenjeni, nekoliko ste precenili svoje sposobnosti, svoje zmožnosti in seveda to zahteva potem tudi svoj davek, svoje plačilo. Torej, kaj naredite? Prav je, da poslušate sami sebe, da se malo umaknete in pa seveda, da si malo odpočijete. Predvsem pa je dobro, da se odpravite na kakšen sprehod. Veste, preveč ste zaprti, preveč se držite notranjih prostorov. Sej verjamem in vem, veliko dela vas čaka, ogromno obveznosti imate, ampak če vi ne boste poskrbeli za sebe, dragi moji ovni in ovnice, nihče drug ne bo poskrbel za sebe. Tega se morate zavedati. Takole zdaj pa predno nadaljujem, vas želim povabiti, da obiščete spletno stran divinacija.si in če imate kakršnokoli vprašanje za nas, nam ga pošljite preko SMS sporočila in seveda bomo z največjim veseljem, kar se da, hitro tudi odgovorili. No, in če pogledamo v nadaljevanje tega meseca, dragi moji ovni in ovnice, oktober je na splošno zelo lep mesec, zato vam res priporočam iz vsega srca, izkoristite te čudovite jesenske sončne žarke, vso to lepoto, ki vas obkroža, kajti se veste, potem prihajajo tisti bolj hladni, ohlajeni meseci, ko že tako se človek ne počuti najboljše v svoji koži. Zato, dragi moji, resnično vam polagam na srce, izkoristite, pojdite na kakšen izlet, pojdite kam tako, da se boste dobro počutili, da boste imeli pojdite na deželo, se veste, kako je zdaj na deželi lepo, pa v vinogradih in tako. Pojdite, uživajte in se veselite življenja, veselite se vsakega dne posebej, kajti verjemite, ko se boste odpravili v naravo, ko se boste odpravili na podeželje, se bojo tudi tiste vaše negativne energije in tisto vaša žalost in tisto vaše nerazpoloženje razblinile. Polni boste spet moči, polni boste energije in spet bo vse z lahkoto opravljeno. Tako da res vas povabim. Naredite to za sebe, kajti saj veste, vi ste tisti, ki ste najbolj pomembni, sami sebi. No, to je toliko. Zdaj pa vas predno se poslovim. Povabim, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si, zato ker vem, da za sebe hočete samo najboljše in največ. Dragi moji ovni in ovnice, lep in prijazen mesec oktober vam želim, naužite se teh trenutkov lepega vremena in kmalu bomo spet skupaj. Vse dobro do takrat in srečno!